Dragi otroci, lepo pozdravljeni. Danes prisluhnite zgodbici z naslovom Medved in klavir. Nekega dne je medvedek sredi gozdne jase zagledal nekaj nenavadnega. Kaj pa je to? Je pomislil in se z nerodnimi šapicami sramežljivo dotaknil neznane reči. Plonk! Čudna reč je spustila grozovit zvok. Medvedek je kar pobegnil. Naslednji dan pa se je vrnil. In naslednji dan spet. In tako se je vračal dneve, tedne, mesece in leta. Nazadnje pa... Iz čudne reči je medved izvabljal vse bolj čudovite zvoke, sam pa je odraščal močnega, velikega in neustrašnega medveda. Kadar je igral, je bil srečen. Glasba ga je odnašala nekam daleč iz gozda in medved je sanjaril o neznanih in čudovitih deželah. Kmalu so zvoki zvabili iz gozda na jaso še druge medvede. Medvedja druščina se je zbrala vsak večer in prisluhnila čarobnim melodijam, ki sta jih ustvarjala medved in tista čudna reč. Nekega večera pa sta se jasi približala deklica in njen oče. Medvedu sta razložila, da je čudna reč klavir in da so zvoki, ki jih ustvarja glasba. Pridi v mesto, sta mu rekla. Mesto je polno glasbe, lahko boš igral na velikih klavirjih pred množicami ljudi. Ko bodo slišali tako lepe melodije, te bodo poslušali, da te bo na koncu šle kar dlake po konci. Medved se je zamislil. Če bom zapustil gozd, me bodo ostali medvedi gotovo zelo pogrešali. Ampak medved si je želel, da bi odkril svet, ki se razprostira daleč za gozdom, da bi slišal vso tisto čudovito glasbo in da bi lahko še lepše igral. Končno... Medved se je znašel na velikih osvetljenih napisih v velikem osvetljenem mestu. Igral je na sijajnih koncertih v velikanskih dvoranah. Vsak večer je nastopil tako zavzeto in tako milo, da so mu množice divje in stoje ploskale in ga neizmerno občudovale. Medved je snimal plošče, ki so se prodajale kot med. V revijah in časopisih so navdušeno pisali o njem. Dobival je nagrade. Vsak dan je srečeval nove ljudi in se pojavljal na naslovnicah, kamorkoli je šel. Mesto je bilo točno tako, kot si ga je predstavljal. Ampak, ko je pozno zvečer legal v posteljo, je medveda nekaj stiskalo pri srčku. Zaslovel je, prejemal je nagrade in lahko je poslušal glasbo celega sveta. Ampak pogrešal je gozd, pogrešal je svoje prijatelje, pogrešal je dom. Medved se je odločil, da se bo vrnil. Hitro, kot je le mogel, je prečkal reko in ves vznemirjen planil v gozd. Komaj je čakal, da pove prijateljem o vseh svojih doživetjih v mestu. Ko pa je končno prišel na jaso, ni bilo tam nikogar in ničesar. Ne medvedov, ne klavirja, nič. Medveda je zaskrbelo, da so prijatelji pozabili nanj, ali pa da se jezijo, ker jih je zapustil. Potem je eden od prijateljev stopil na jaso. Živjo, vrnil sem se, tako zelo sem vas pogrešal. Ne da bi mu privoščil besedo, je sivi medved stekel nazaj v gozd. Počakaj, počakaj, žal mi je, da sem šel, prosim, počakaj. Njegov prijatelj pa je tekel in tekel. Medved je tekel za prijateljem, ki je izginjal globje in globje v gozd, dokler ni zagledal reči, da mu je šla spet vsa dlaka po konci. Prijatelji niso pozabili nanj, tudi jezili se niso na medveda. Nanj so bili zelo ponosni. Zdaj je medved vedel, da so mislili nanj, kamorkoli je šel in kjerkoli je igral. Celo klavir so lepo shranili na varno, v senco, kjer je čakal na medvedovo vrnitev. Ko je medved prijateljem povedal vse o svojem življenju v mestu in vse o svojih koncertih, je sedel za klavir in spet zaigral. Tokrat je igral za najpomembnejše občinstvo.